Pogovori z vsemi lastniki zemljišč v minulih mesecih so, kot kaže, obrodili sadove. Ob znani odkupni ceni, ta znaša 25 evrov na kvadratni meter, so na njihove naslove romale zavezujoče ponudbe o odkupu zemljišč. In tudi ob podpisu te pogodbe se bo občina zavezala tudi za splačilom v bistvu are in s tem pridobila pravico, bom rekel, nadaljevati z gradnjo projekta, izgradnje komunalne infrastrukture. Vsi dosedanji lastniki zemljišč v dobrih 10 hektarov veliki bodoči poslovni coni bodo vso kupnino dobili v najkrajšem času, zagotavlja Hribar. Vzporedno so potekali intenzivni pogovori tudi z vsemi bodočimi lastniki zemljišč, ki bodo do njih prišli po enaki ceni, dodaja. Obstaja samo ena cena, se pravi nakupna in prodajna. Občina tukaj ni prekupčevalec, ampak je v bistvu želi biti zaupanja vreden partner, tist, ki koordinira vse aktivnosti in mislim, da nam je to zelo lepo uspelo. Če je v minulih letih trdno zavezan gordijski vozel glede odkupa zemljišč zdaj razrešen, se občini zdaj mudi s pridobitvijo gradbenega dovoljenja za izgradnjo komunalne infrastrukture. Lovimo rok za pridobitev gradbenega dovoljenja. Ta je 24. maj, paralelno potekajo vse aktivnosti za v smislu presoje oziroma okoljskega poročila, ki je potrebno. Želimo pač pridobiti gradbeno dovoljenje za to, da bomo lahko v bistvu kandidirali tudi na razvojnih sredstvih. Za izgradnjo komunalne infrastrukture se na občini nadejajo izdatnih nepovratnih sredstev gospodarskega ministrstva. Vsa zemljišča v poslovni coni so praktično že oddana. Glede na interes, ki je bil izpostavljen, tega smo evidentirali, lahko rečem, da je cona v celoti, bi rekel, zasedena z zainteresiranimi gospodarskimi subjekti. Med njimi so predvsem domača podjetja, z vzpostavitvijo cone pa bo naposled prišlo do razbremenitve nekaterih vaških središč, kjer so podjetja primorana delovati sedaj.